Bil je pomladni dan, leta 1976, ko sem prvič stopil na staro dvorišče. Še vedno se spominjam vonja, ki je spremljal moje opazovanje takrat skromnega dvorišča in zagnanih ljudi, ki so postavili temelje današnjega podjetja. Če pozorno prisluhneš, skoraj da slišiš šepet preteklih generacij. Že 140 let se v Dolu pri Ljubljani piše zgodba podjetja, zapisanega v sam DNK slovenskega naroda. Zgodba, ki v naše domove prinaša odtenke naših najlepših občutkov. To je zgodba o jugu. Jug je danes mednarodno podjetje, ki posluje na več kot 30 svetovnih trgih. Skupino sestavlja 12 hčerinskih podjetij široko paleto izdelkov in storitev z področja barvnih premazov in fasadnih sistemov. V zadnjih 50 letih so naše uveljavljene blagovne znamke postale prva izbira, tako individualnih kupcev, kot tudi profesionalnih uporabnikov. Vodilo našega uspešnega poslovanja ostaja negovanje dolgoročnih partnerskih odnosov s kupci in dobavitelji ter vlaganje v razvoj in znanje zaposlenih. Odlikujete nas sodobna proizvodnja in visoka produktivnost, ki jo dosegamo z najmodernejšimi tehnološkimi rešitvami, vrhunskimi materiali in storitvami. Lastni raziskovalni center predstavlja steber našega razvoja tehnologij in storitev za zaključne sloje v gradbeništvu, narekuje trende in se uvršča v sam vrh panoge. Razvijamo celostne rešitve za naše kupce. Med najpomembnejšimi blagovnimi znamkami so izdelki notranjih barv iz družine Jupol, Jubizol fasadni sistemi in njen sirni sistem Jumix, ki je prvi v Evropi podprt z najsodobnejšo M2M tehnologijo, ki v živo posodablja recepture, diagnosticira stanje njen sirnih postaj, omogoča podporo na daljavo in prodajno mesto povezuje v CRM, kakor tudi SAP ERP sistem. Preko svoje prodajne mreže smo prisotni na svetovnih trgih, od Slovenije do Velike Britanije, preko Cipra in Tunizije, pa vse od Sankt Peterburga do Tel Aviva. Dolgoletna tradicija razvoja, širok izbor okolju prijaznih izdelkov, storitev ter sistemskih rešitev našemu podjetju prinašajo mednarodni ugled in prepoznavnost. Naša usmeritev je hitro prilagajanje potrebam kupcev iz različnih geografskih leg in z različnimi lokalnimi specifičnostmi. Nova generacija visoko izobraženih inženirjev nadaljuje delo preteklih generacij. Razvija nove rešitve in postavlja mejnike visokotehnološkega razvoja. Na Jug Akademiji domači in tuji strokovnjaki z področja gradbeništva skrbijo za prenos znanja profesionalnim partnerjem in sodelavcem v ostalih Jugovih družbah. V Jugu odpiramo novo poglavje in začenjamo s proizvodnjo pasivnih samozadostnih in plus energijskih družinskih hiš na ključ Jug Home iz posebnih modulov iz grafitnega EPS-a. Jug s svojim zgledom in tradicijo navdihuje domačo in mednarodno poslovno javnost. Preko načel trajnostnega poslovanja in ekološke ozaveščenosti izvaja številne družbeno odgovorne programe. Barve spremenijo dom. V nas vzbujajo občutek topline, veselja in udobja. Že 140 let pišemo zgodbe, ki nas navdihujejo, osvobajajo. Generacije pred in za nami besedo Jug izgovarjajo z odgovornostjo, spoštovanjem in predanostjo. Jug smo ljudje.